posvetovalni referendum o ukinitvi Kosove komisije. Kako je zdaj s koalicijskim stališčem o tej temi? Ste še vedno tako trdni? Ja, stališče je enako, kot je bilo doslej, ni nobenega razloga, da bi kakorkoli stališče spreminjali. Zdaj seveda ta predlog za posvetovalni referendum bo treba pregledati iz vidika formalnih pogojev, seveda tudi iz vidika same vsebine, ampak že iz vidika formalnih pogojev kaže na to, da je bil ta predlog vložen precej površno, ne dovolj pripravljeno, kajti če bi predlagatelji mislili resno za to, da se razpiše referendum na dan 22. maj, potem bi seveda v skladu s poslovnikom vložili ta predlog pravočasno. Tako pa je predlog vložen po roku, po tistem roku, ki ga poslovnik dopušča, da bi bilo možno sklicati oziroma sprejeti odločitev o izvedbi referenduma 22. maja, kajti, kot verjetno veste, 184. člen poslovnika natančno pravi, da se predlog za razpis posvetovalnega referenduma uvrsti na dnevni red prve seje Državnega zbora, če je vložen najkasneje 30 dni pred to sejo. No, se zdaj je že predlagana izredna, ne? Od prejšnjega jaz govorim zdaj o formalnih pogojih za to, da se skliče, da se lahko referendum uvrsti na prvo naslednjo sejo, ki je pač na vrsti. Zaenkrat je razpisana oziroma po razporedu je prva naslednja seja, majska seja, se začne 19. maja, torej iz tega razloga je ta pogoj ni izpolnen. Torej to je ta formalni vidik. Zakonodajno-pravna služba je imela še neke pomisleke, ki se nanašajo na sam naslov tega odloka, da je pač predolg in preveč sugerira voljo samih predlagateljev, torej voljo po tem, da se ohrani obstoječa komisija zoper korupcijo. Pa še nekaj se mi zdi zelo pomembno. Namreč vprašanje mora biti jasno zastavljeno, tako da ne vzbuja nikakršnega dvoma, tako na strani Državnega zbora, kot tudi ne na strani volivcev. Vsi morajo imeti popolnoma jasno sliko, kaj se želi, na kaj se želi odgovoriti. Torej, vprašanje, kot je zastavljeno, ne po mojem trdnem prepričanju, pod prepričanju Slovenske demokratske stranke, tega ne vsebuje. Namreč vprašanje se glasi, kot so ga predlagali, ali naj v Sloveniji še naprej deluje, ali pa naj se ukine samostojna in neodvisna komisija za preprečevanje korupcije. To vprašanje je spet sugestibilno, ne? Namreč ne sprašuje se na tem, ali želite, da sedanjo komisijo zoper korupcijo nadomesti Računsko sodišče, ampak govori o tem, ali ste za to, da se komisija ukine. Ampak ne gre za to, da se komisija po zakonu ukinja, ne ukinja se, ampak nadomešča se z drugo, za to pristojno inštitucijo. To je Računsko sodišče, ki prevzema, kot veste, približno 90% vseh pristojnosti dosedanje komisije za zoper korupcijo, 10% pa še druge komisije, ki pa nadzorujejo samo nezdružljivost funkcij. Torej nadzor nad premoženjskim stanjem, nad darili, nad omejitvami in prepovedmi, pa se prenaša na Računsko sodišče. In seveda, to je treba jasno povedati ljudem. Zdaj, to vprašanje govori pa samo o ukinjanju in ohranjanju, ker je pa po našem prepričanju v nasprotju s tistim določilom, ki govori, da mora biti vprašanje jasno. Kdaj bo? Prosim, ja. Pokrajinski referendum tudi ne govori o financiranju pa pristojnostih, volitvah in vsem, kar spada zraven, ampak zgolj v območjih. Ja, seveda. Ampak tukaj vprašanje, ki se nanaša na območja, je popolnoma jasno.
Tukaj pa vprašanje, ki se nanaša na ohranjanje in ukinjanje, ni jasno, kaj ti ne pove to, da se ne ukinja kar tako in da ni nič več. Iz vprašanja izhaja, da se nekaj ukinja in da potem tega več ni. To pa ni res. Ne? Nič se ne ukinja tako, da ničesar ni več, ampak se nadomešča z drugim organom, ki pa je po našem trdnem prepričanju, a ne, če že govorimo o neodvisnosti, a ne, vsaj tako neodvisen, prepričani smo, da bolj, ampak vsaj tako neodvisen, verjetno pa zaradi svojih strokovnih referenc pa bistveno bolj strokoven. In če govorimo o zaupanju javnosti do te inštitucije, potem mislim, da bi zelo težko rekli, da je sedanja komisija ohranila enako zaupanje javnosti, kot je imela takrat, ko je bila ustanovljena. Tudi zaradi delovanja predsednika, čeprav to niti ne bi bilo tako neodvisno, ampak tudi zaradi tega, zaradi njegovih načelnih mnenj, s katerimi je obračunaval s konkretnimi dogodki in s konkretnimi ljudmi, kar je nedopustno za načelno mnenje. Načelno mnenje je načelno, govori o nekem splošnem vprašanju, ki ga načelno mnenje rešuje. V njegovih, oziroma v načelnih mnenjih Komisije zoper korupcijo pa se govori o konkretnih dogodkih in obračunava s konkretnimi ljudmi. To ni načelno mnenje. Še bolj pa je po našem prepričanju zaupanje izgubljeno zaradi pravnomočne sodbe Vrhovnega sodišča, ki je v neki zadevi pravnomočno ugotovilo ravnanje predsednika Komisije zoper korupcijo kot nedopustno, kot nezakonito, kot grob poseg v človekove pravice v primeru, kot veste, novinarja Ranca. Malo sem šel na široko, se opravičujem, ampak moral sem v bistvu povezati z vprašanjem, ki je bilo zastavljeno. Kdaj boste predlagali, da gre zakon, ki ukinja poslovno komisijo v bistvu tretje branje? Glejte, to je težko, v tem ne morem zdaj decidirano odgovoriti. Postopek je takšen, da je bilo odločanje o tem predstavljeno na eno od naslednjih sej. Jaz seveda, ali pa poslanska skupina Slovenske demokratske stranke, ni tista, ki o tem odloča. Tako da bi težko rekel in kakršnikoli predlog na to temo bo povezan tudi z posvetovanjem. Zato na to vprašanje v tem trenutku ne moramo govoriti. Kako pa odgovarjate na neke teorije, ki krožijo, da v bistvu obstaja možnost, da bi zavoljo tega, da se potem ne bi imeli referenduma o tej temi, ki bi verjetno koaliciji škodil, da bi zavoljo tega v bistvu na nek način koalicija sama, pač s pomočjo SLS-a, ki vemo, da ni več, zato da se tako komisije zavrnili ta zakon in s tem rešili zadevo do konca mandata. No, glejte, jasno je, da vsaka politična stranka mora upoštevati dejansko stanje in tudi politično stanje. Tako da seveda je tudi odgovor na to vprašanje odvisen od tega, od neke dejanske situacije in neke ocene te situacije. Ampak še vedno pa trdno stojimo na stališču, da bi bil zakon za Slovenijo izredno potreben. Nenazadnje tudi s tem zakonom se izpolnjuje napotilo oziroma usmeritev Računskega sodišča, ki ni razveljavilo zakon o nezdružljivosti funkcij, ki je bil v presojeno Ustavnem sodišču, ampak je samo naložilo Državnemu zboru, da nekaj, zelo malo določil tega zakona popravi v skladu s tem, kar je pač Ustavno sodišče reklo, da je potrebno storiti. In to zdaj ta zakon rešuje v celoti. Torej, gre tudi za izpolnjevanje volje Ustavnega sodišča.